Vidiš? Ati je naredil samo pa zvezdice, tako lepo luv gledali lajto. Ko se bo je pokalil. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Poglejte, kje smo se znajdli. Na Drive Thru. Zmaš lahko kupiti mekliča, ker Sanča je bila zdaj pri dohtarje, ne vem, pač pri glede za dojenčka in očitno jaz ne mogu iti biti pri porodi. No, se tega kaj je, ker je tu gledalec, ko je dohtar ali pa dohtarca v bolnici oziroma kak se temu reče, me zanima, če kakve možnosti so, ne, zdaj v času koronavirusa. Upam, da je domahal, jaz bi rad vlogiral, jaz bi rad. Jaz smo te na papca pa šivama, ker moramo še neko fasnjo kupiti, ker nam je vsega spalilo, tako vedno. Ja, nam je vsak dan nekaj spalilo. Jem, čekaj pa tako pri omi pa detekaj doma. Ti šivamo, wuuu, jem nam kakaj to dobro. Kaj se bomo kaj na žar vrgli? Tam ni za žar, tu je za žar. Se bomo kaj na žar vrgli? Ne bomo si, jel? Treba dnaš šporat. Zdaj pa je pravijo novi val virusa, zdaj to treba zdaj naramjet, na šporanega, da bomo pol lehko jedli. Pa si pol lehko pekli. Ja, klijančka sta Ati pa mami dala spat, ker je zdaj že večer, Ati pozno prišla iz službe, pozno smo prišla mi Ati domov. In jaz sem pa zdaj naredila. Wow, wow, zdrav bomo živela, pa bomo naredila morski jedi z rdečem vinom. Ui, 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 senjorita. Zdaj bomo pražila malo. Če bolike, pa bomo pa barli in matri še ostale zadevice, ne? Zdaj vam pa nekaj povem. Kiki Family ima na YouTube 26 tisoč subscriberov, 26 tisoč naročnikov že. Kaj pa na Instagramu? 7 tisoč. Ajde vsi na Instagram, ker tam delam ful vrej istorije gor, pa ite še počekirat Sančolo, ne obzavete še ne ofolojati, ampak najboljši je mene folojati. Kristjana Grila, Kristjan Gril, at Kristjan Gril, ite folovat na Instagram, ker vam se to ne vide, pa se to ne poste, pa tak dalje, pa se trudimo, da bomo najboljši, vse ne hitam se, ampak trudimo pa se. Če me bote folovali na Instagrami, vas naučim, kak se kuha. Čebulo, po sebe se vejte. Tisti, ko me folovate na Instagrami, vejte, kama kiki najrejši. Čebulo, tam postam stvari, kak jem čebulo, se ne hitam se. Zelo, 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 zelo okusno, mogoče zgleda na gražno, ampak je. Delicious, jaz sem povedal. Angelčki bi to jedli, če bi zobek imeli, tako oma pravi. Moja draga. Po papcamo pa gremo en film gledat, Netflix and chill. Malo se moramo vidjeti tudi pravoče, tako da vidimo se jutri in uzima za sekundo. Dobro jutro, dober dan, a ti ni več zaspan. Ta pa Liamček pa mami. Da ben ni več zaspan. Srbelo te, zdaj si, ti si bila odsotna. Se vete, kako je Sanja odsotna, delo tole. Ne, pa če me nos srbi. Tak si odsotna, tak se diskonektaš. To je pa reconnecting. Zdaj bomo šli Vunta, pa bomo šli postavljati šotora Vunta na našo dvorišče zunaj in bomo kampirali celo noč in opazovali zvezdice in uživali, pa muziko poslušali. Pa chillirali. Ta je 24, čez noč challenge preživeti v šotoru z družinico pred hišo. Zelo. Ne, tako vročo. Gremo vun. Gremo vun. Evo, tu imamo mi avto zbergiran, tu je naš zunanji dovoz, ki še ni asfaltiran in to je naši travnik dol ta natri do grobna. Ni še nič ugrajeno z ugrajo. Zdaj bomo pa mi tu naredili šotor. Tu bomo šotor naredili. Tule je lešnik bil. Ja, Liam, pusti lešnik. Tudi šotor je bil nazadno uporabljen, ko smo mi bila z Denisom, z mojim bratom mala. A ja? Ja, zdaj ga bomo pa mi uporabili. Ti že jamaš. Mami bo raztegnala ponjavo. Raztegni talne tule, raztegni, kar nekaj. Wow, wow, podlaga to. Tudi, evo, tam bo hod. Tam bo hod tak, da bomo gledali dol tam. To mora biti verjetno iz tistega vogala na tudi vogal pa
Uni na vogalu, na tudi vogal. Ja, ja, ja. Ja, evo napeljamo. Samo hakaj, tak. Zdaj pa klumpe, kaj gor, pa je to to, pa samo ogrodje se gor da, pa je to to. Pa je že zastavljen? Ja. To so pa do te vervice, Kristo. To je za tebe, da zveza. Tebe zvezala. Uhu, zdaj nam je še uspelo do te štrike, tule napele. Se je nas malo podarilo po noči. Ja. Igra skupaj. Uuu, grema. 3, 2, 1, uuu. Lajki šmo. Kako pa, še mehko, ne? Opa, zdaj bomo še pripravili tu. Evo, pa priješ takle vun. Poglejte, zdaj. To takle se odpreš. Zdaj pa tule lahko greš takle vun in v naravo. Tako da dejansko mi v naravi taburujemo. Tule bomo oigin naredili, Sanja. Oigin bomo naredili. Nice. Gremo nabirat drve. Neka gremo v košu nabrat drve. Ja, gremo. Te pa gremo. Ajde, pack the shit. Gremo, košu. Tale dol gremo. 500 metrov dol, pa bomo nabrali drve. Prave, domače drve. Domače tabuljšo, tako vedno pravimo. Liam, kje se voziš? Džungli, le. Gremo pa skipa, nas v grobn. Reci. Liamček uživa v šetrgi. Reci, po darve gremo v toti mogočni gost. Gremo poiskat, da si bomo zakurli. Ne bomo zdaj zdravih drv podirali, ker to ni prav, da vnačujete naravo. Poiščite trajske napode, že naredite tiste, poiščite, ko so suhe, pa pol tiste zakurite. To bo bolj velalo. Suhe drevesce tamle naberemo, tiste trejske, pa tavle vse kaj na tlehi, pa zložimo notri, pa bomo pa zakurili. Je tak, Liam, boš pomagal? Daj, takle lej, pomagaj mami, daj notri v šetrgo. Tak, evo smo že začeli hitro iskat nove. Poglejte, kak je Liam močen. Nese eno vulko drevesce, poglejte, kak je močen. Toto bomo si pa lehko zakurili, ali Liam? Bo gorila 5 ur v eno, ker si ti tak močen, pa si jo nesel, ne? Ja. Nam se bomo šli romantiko, ne, ja. Dragi? Ne, ker divino se bomo šli. Divini smo zdaj. Evo, zdaj darve pripravljamo. Se spomnite tistih darv v Liamovi sobi, oziroma tistih deskic, ko so še ostale, odlivamo je pojsle. Kaj bomo z njimi naredili? Zakurili si bomo, prav bo prišlo zdaj pri family campingi. Tak, ja. Mamica je servirala dva sendviča, zdaj tule. Prej, ko se gremo stuširat, hitro mami notri tamle smukni, tamle diči sta vogalček, pa se sedemo tule. Ne, ritke, kaj za to? Za to je treba plačati, ne, morate kar tak gledat. Moj bog, nekaj poknalo. Ja, jaz sem se na vogal sedel, evo, njam. Bomo pa lepo tule zakulje en ojginček. Pa ja, tako sem rekel elektriko, še bomo napravljali, da bomo neko muziko imeli, tako pa bomo uredili tudi na te prostor. Evo, se vam pokažemo. Samo, da se najemo, pa se stuširamo, pa pogremo dalje. Mami zrihta notri. Kaj bo zrihtala? Kaka tema je tu notri. Mami, drži, sveti, mami. Tak, ja, primi, sveti, mami. Da na te misli, da ni prava sveča, to je na elektriko, na baterije. Wow, kak je lepo. Zdaj bomo pa mi lepo uživali, ja tak, Liamček. Tuši, še gremo zdaj vmes. Mama! Pa je to. Gremo se hitro, tuši. Pa pa hitro smuknemo tu notri, pa gremo uživati, pridi. Kako se zelo vidi, jaz ne vem. Ampak mi smo se stuškali. Pa lejte, kak smo se naredili, čakajte malo, bom blic vrgal. Kaki kemp. A ja, ojgenček, se moramo Sančo zakuriti. Točno, da je, jaz. Pa bo zagorelo, pa bote videli, kak je to lepo. Lejte, kak gori. Si bo kuže, kaj se. Kaj si, avo prinesel? Kuže, kaj sem si prinesel. Avo je prinesel. Lej, kak grejo iskrce v luft, vidiš, Liam? Lej, kak je ojgenček, smo si naredili. Ja, ni več. Ja, ni grejo, pa v luft. Pa grejo. Vidiš. Ate je naredil, zdaj bomo pa zvezdice tako lepo v luft gledali, lej to. Ko se bo je pokazala, jih bo veliko, ne, Liam? Papa gre ojginček, ja? Bo še bo vroče tu ratalo. Ja. Pokaži, kuže, jo. Kje je ojginček? Pokaži, da bo videl. Kuže, ko si mu kazal. Liamček pije en žrin kakao, ne? Zdaj bomo pa mi, če mu to žeritali, ne? Mama. Je pogorelo dol. Ojgenčka. Ojgenčka skor več ni. Ojgenčka skor nič več ni. Tak da, mi bomo pa zdaj lepo včasih učili pančat, ne? Pančkat. Bomo Liamčka dali pančkat, pa gremo not. Ja, taka ti dela, ko pije ne že drinkel. Ne, zdaj ga pa ti namo odpred. Zdaj pa, ko bo Ati odpira, bo še šlo v luft, pa bomo še eno raketa snemali.
Gremo, ajo, ajo, pridi. Opa, gremo za pančko. Takle, zdaj pa mi dva z mamici. Tule Stargazama. Stargazama. Ja. Ma tiho proma govorit, ker je lijem, če tam notri v kuti spi. Pančko. In jaz smo se podločili, ima Stargazala, to pomeni, da ima šla, šla zvizdice gledat, ne? Poglejte, poglejte. S fotoaparatom slikama. In Stargazama, poglejte, kakve lepe zvezdice so. Svetijo. To je fajn, pa poslušaš žabice. Uživama. Vidimo se jutri zjutraj. Pao. Dobro jutro, kižem še pa jaz vstal. Kaj si v šotori? Kak je bilo v šotori špat? Utrujajoče reči. Taki tardi padi so, tu smo si pozabili založiti. Ne meče mu glas stati. Ura je 6:50, ne morem več spati, ker tudi sonce tak tavče, da joj. Smo pa mi ja z Lijamčkom pobegnula na tri v hišo, jel, Lijam? Smo šla pit, ne? Ti si že narata, ko hodič zala ob 6 jutro, a ti pa zmatran je rekel, ne more več šotora prenašat, pa smo šla v hišo. Vse svetovno samo, pozabili smo si nekaj podložiti, te pa smo dejansko na podi spali. Hvala Bogu, da smo 2 metra bili stran od hiše. Mami še pa kuj noc spi, mami pa očitno pa še tardi pot. Mama. Ja. Mama. Kje je mami? Kje je mami? Zune je, ne? Kje bi pa mogla biti? Zadnji je pa kuhno. Ne pišičko. Mal je že zdaj tak pamet. Mami vidi nonstop kuhni, te jo pa zadnji v kuhni, pa bi mogla biti v kuhni. Ojojojoj, mali sevič. Hvala, da ste gledali naš vlog. Lajkate, komentirajte in ne pozabiti iti počekirati na Instagram. Na Instagram me folite Christian Grill pa Juji Rauš. Imaš Juji Rauš? Juj Rauš in vidimo se v naslednjem vlogi, ki bo krk malo. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Out. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.